papir, da klicam. A ja, ste ga klical? To so loši. Vito! Vito! A te lahko zvolimo? Čirno, kaj smo se že zrali? Vito smo to reči, Vito! Včera smo to površali. Ja! To rekli ima... Pozdravljeni gospe in gospodje, pozdrav tudi gospodu Robertu Kavčiču, županu občine Kobarid, gospodu Zdravku Likarju, načelniku upravne enote Tolmin, gospe Meliti Jakel, ravnateljici osnovne šole Simona Gregorčiča Kobarid, predsedniku izvršnega sveta občine Tolmin leta 1991, gospodu Pavletu Gregorčiču, gospodu Mirotu Lapani, ki je bil ravnatelj osnovne šole Simona Gregorčiča leta 1991 in slavnostnemu govorniku, upokojenemu direktorju policijske uprave v Novi Gorici, Alojzu Moharju, ki je bil leta 1991 komandir oddelka milice v Kobaridu. Poseben pozdrav tudi predstavnikom veteranskih organizacij, veterankam in veteranom, posebno pa tistim vedno pozabljenim, ki ste za uniformirane skrbeli doma, na delovnem mestu ali kako drugače in ki ste se danes udeležili slovesnosti od odkritju spominskega obeležja nekdanjega zbirnega centra za vojne ujetnike na podružnični šoli Drežnica. Za uvod bi k mikrofonu rada povabila predsednika društva Severne Primorske in podpredsednika Zveze policijskih veteranskih društev Sever, gospoda Angela Vidmarja, da spregovori pozdravne besede. Spoštovane in spoštovani, gospod župan in vsi navzoči, lepo pozdravljeni v imenu Društva veteranov Severne Primorske in vesel sem, da smo se danes zbrali tu. Iz večjih razlogov, da bomo odkrili spominsko ploščo na šoli, kjer je bilo leta 1991 zbirni center za vojne ujetnike. Ploščo odkrivamo pred največjim našim državnim praznikom, Dnevu državnosti, in seveda ploščo odkrivamo tudi na osnovni šoli, kjer je center bil, in vesel sem, da bodo lahko tudi učenci te osnovne šole, pa tudi drugi, ki bodo v Drežnico prihajali, videli, kaj se je v letu 91 dogajalo tudi na tem območju, tako da tudi to je en del zgodovinskega spomina, ki nam ne sme iti in ne bo šel v pozabo. Vesel sem, da so danes z nami tudi naši kolegi, veterani vojne za Slovenijo, s katerimi smo v letih
90-91 v času priprav na osamosvojitev, v času osamosvojitvene vojne tesno sodelovali. Vesel sem tudi, da so se danes zbrali krajani, da ste se zbrali krajani Drežnice, ne nazadnje brez ljudi, takrat tudi strukture, ki so z orožjem branile slovensko samostojnost, ne bi bile tako uspešne, kot so bile, tako da tudi vam in vsem ostalim hvala lepa za današnjo udeležbo in želim vam prijeten dan. Najlepša hvala gospodu Vidmarju za ta uvod. Zdaj pa na odr vabim učence podružnične šole Drežnica, ki nam bodo prikazali predstavo Mama, a pojdemo v pregnanstvo, ki se navezuje na stanje v zaledju med Prvo svetovno vojno. Mikrofonu bi povabila gospoda Roberta Kavčiča, župana občine Kobarid, da nam spregovori nekaj besed. Najlepša hvala za povabilo in pa za možnost, da vas prav lepo pozdravim v našem okolju v občini Kobarid. Zahvalo, pozdravil bi vas vse skupaj tukaj, najmlajše in tiste, ki ste se pred 24 leti borili za to, da imamo danes našo Slovenijo. Zahvalo bi se in vam čestitu za modrost, za hrabrost in pa tudi za zvitost, da ste uspeli tako veliko armado, kot so pravili, da je Jugoslovanska ljudska armada, pregnati iz naših krajev, z zelo malimi žrtvami, z v bistvu diplomacijo in s pregovarjanjem. To je lahko tudi napotek, kako moramo živeti in se truditi tudi v bodočnosti. Ker to je v vseh teh letih zgodovine, ki jo imamo, ki so skozi bila burna na našem področju, je napotek, kako se da, če skupaj stopimo, premagati
tudi največjega sovražnika, najmočnejšega. Sedaj so časi drugačni, so časi gospodarske krize, so problemi medčloveških odnosov, ampak jaz mislim, da če bomo sposobni med sabo izbrati najboljše, če se bomo sposobni pogovarjati, če se bomo sposobni dobiti med nami najboljše ideje in jih dati na mizo in jih uresničevati, potem se za prihodnost in občine in države nam ni bati. Jutri naša država praznuje dan državnosti. Rad bi rekel, da včasih to našo državo jemljamo kot samoumevno. Rad bi, da se malo več pogovarjamo o njej, da imamo našo državo radi, da naši državi pomagamo s pogovorom od najmlajših do naš najstarejših, s pogovorom je poznati, da naša država je lepa, dobra in bogata in da smo lahko ponosni na njo. Hvala lepa in želim vam lep praznik jutri, ki je dan državnosti. Najlepša hvala županu. Zdaj pa mikrofon predajam še ravnateljici osnovne šole Simona Gregorčiča Kobarid, gospe Meliti Jakl. Prisrčno dobrodošli v Drežnici, gospod župan in vsi ostali obiskovalci. Danes je za šolo prav poseben dan. Dočakali smo zadnji šolski dan in z njim zaključujemo šolsko leto 2014-15. Dekleta in fantje, danes ste prejeli zaslužena spričevala. To so odraz vašega dela skozi celo šolsko leto. Čestitke. Prav vi ste najboljši ambasadorji naše osnovne šole, najboljši ambasadorji občine Kobarid in vaše Drežnice. Letos vam mineva tudi 24 let, odkar smo se Slovenci odločili, da stopimo na samostojno pot. Odločili smo se za samostojno in suvereno državo. To je bilo takrat, leta 1991, drzno in pogumno dejanje. Naša država je majhna. Znašli smo se v krizi, ko živimo v negotovosti, kaj bo jutri. Pa vendar blagostanje in materialne dobrine niso vse. Slovenci smo bogat narod. Imamo svoj jezik, imamo svojo kulturo. Imamo bogato kulturno dediščino, ki jo gojimo že stoletja. Imamo gore in gozdove, reke, jezera in morje. Imamo pitno vodo. Lahko rečemo, da med prijatelji živimo na najlepšem koščku Evrope. Tudi kriza ne bo večna in vedno je treba verjeti v dobro. Danes je v Drežnici še prav poseben dan, saj se bomo poklonili spominu na dogodke izpred 24 let. O tem so nam že in najbrž nam še bodo kaj več spregovorili naši gostje. Za konec naj našim učencem zaželim prijetne in varne počitnice, vsem navzočim pa mirne, tople in čim bolj brezskrbne poletne dni. Hvala lepa. Najlepša hvala za te besede. Na oder pa že prihajajo učenci s plesno točko Moj očka ob spremljavi harmonik. Thank you.
Zdaj pa na oder vabim slanostnega govornika, upokojenega direktorja policijske uprave v Novi Gorici, gospoda Alojza Moharja, ki je bil med vojno za Slovenijo komandir oddelka milice Kobarid. Spoštovani župan občine Kobarid Robert Kavčič, cenjena ravnateljica osnovne šole v Kobaridu Melita Jakel, veterani, veteranke, vabljeni gostje, vsi tisti, ki smo leta 90 sodelovali v teh procesih. V veliko veselje in čast mi je, da vas lahko danes pozdravim na tem mestu, kjer se je pred 24 leti odvijal drobec v mozaiku osamosvajanja Slovenije. S ponosom se lahko spominjamo obdobja v letu 90, ko smo pripadniki takratne milice in teritorialne obrambe, seveda ob nesebični pomoči državljanov in državljank, skupaj stopili v bran komaj rojeni državi. Prepričan sem, da smo takrat vsi skupaj pokazali veliko stopnjo odločnosti in požrtvovalnosti in s svojim znanjem in izkušnjami bistveno pripomogli k temu, da danes živimo v svobodni državi. Veličino tega dejanja ne moremo izmeriti, zato lahko izrazimo le spoštovanje in hvaležno vsem, ki so to omogočili. Poudariti je potrebno, da smo v odločilnih trenutkih hitro pokazali in dokazali, da jugoslovanska armada nima nikakršne podpore v Sloveniji in nima možnosti za uspeh. To so kmalo spoznali tudi pripadniki jugoslovanske armade, ki so uvideli nesmiselnost svojega početja. Dne 29.6.1991 je bilo na območju Robiča in Livka zajeto večje število vojakov in nekaj starešin. Zato je bilo potrebno v skladu z ženevskimi konvencijami, ki urejajo položaj ujetnikov, čim hitreje poskrbeti za njihovo ustrezno varnost, osnovno preskrbo, zdravstveno in drugo zaščito. Prav v ta namen je bil tega dne ustanovljen podcenter za vojne ujetnike za območje Tolminske. Podcenter je pričel z delovanjem še istega dne v prostorih podružnične šole tukaj v Drežnici. Za vodjo tega podcentra je bil imenovan Srečko Rosič, komandir postaje mejne milice, za njegovega pomočnika pa Darko Petrič, pomočnik komandira oddelka milice Kobarid, ki ga prav lepo pozdravljam. Določeno je bilo tudi ustrezno število aktivnih in rezervnih miličnikov, ki so skrbeli za varovanje. Delo v centru ni bilo enostavno, saj na tem področju ni bilo izkušen. V podcentru so se zavedali, da so ujetniki mladi vojaki, stari 18 do 19 let, ki se niso zavedali svojega statusa, predvsem pa so bili zavedeni glede njihovega delovanja pred zajetjem. Vse so dobili popolnoma napačne informacije. Zajeti vojaki so imeli tudi različne zdravstvene težave, tudi bolezni zaradi slabe higiene, nekateri pa so bili moralno in psihično prizadeti. Upoštevati je bilo potrebno, da so bili vojaki pripadniki različnih narodov in narodnosti in so na situacijo v Sloveniji in Jugoslaviji gledali popolnoma različno. Potrebno je bilo našteto skupnih pogovorov, razgovorov, tudi po noči. Omogočilo se mi je telefonske stike z domačimi, pa so se vseeno nekateri čutili prizadete, da niso opravili svojo vojaško dolžnost, čeprav so se najbrž zavedali, da je bil namen ukrepanja jugoslovanske armade proti lastnim ljudem krivičen. Prav zato je bilo potrebno skrbeti za varovanje, saj je vedno obstajala možnost pobegov. Odkrit pa je bil celo poskus napada na stražarja, vendar je bilo dejanje pravočasno zaznano in preprečeno. Ko je število ujetnikov naraslo, so bili vsi 4.7. odpeljani v Tolmin, kjer so jim bile v dijaškem domu zagotovljeni ustreznejši pogoji, kot jih določa Haška konvencija. V naslednjih dneh pa so bili postopno izpuščeni domov. Spoštovani, res je minilo že 24 let. Zato je prav, da nas bo obeležje spominjalo tudi na humanost vseh, ki so vodili, delovali ali sodelovali v podcentru in so pripomogli k temu, da so ujeti vojaki dobili ustrezno zdravstveno oskrbo, ustrezno prehrano in informacije, kar pa je najpomembnejše, da so vsi varno zapustili Slovenijo. Čeprav je najbrž kasneje kateri izmed njih pustil življenje na bojiščih Hrvaške in Bosne in Hercegovine. Naj zaključim z mislijo Williama Allena Whitea, ki pravi: svoboda je edina stvar, ki jo imate samo, če jo dajete tudi drugim. Čestitam vam ob jutrišnjem dnevu državnosti in vsem skupaj želim prijetno druženje. Hvala.
Tudi vam hvala za te besede. Zdaj smo skupaj prispeli do najpomembnejšega trenutka današnje prireditve. Prosim, da pristopita vodja podružnične šole Drežnica, gospa Rina Berginc, in pomočnik vodje zbirnega centra, gospod Darko Petrič, da skupaj odkrijeta spominsko obeležje. Učenci podružnične šole Drežnica nam bodo ob spremljavi harmonik zapeli še dve pesmi, in sicer Raste v strmi gori in v dolini tihi.